Lepo pozdravljeni. Žal mi je, da je prišlo do tega, da imamo za isto temo in celo z istimi strokovnimi stališči ob istem času približno dve novinarski konferenci. Namreč Gospodarska zbornica Slovenije preko naše zbornice za gradbeništvo je del ZORG-a, in danes je bila pripravljena ta novinarska konferenca, ker je predstavnik Gospodarske zbornice na službeni poti zadržan, gre za podpredsednika te naše zbornice za gradbeništvo. Smo želeli, da bi direktor naše področne zbornice to zastopal, vendar je nekaj ljudi znotraj ZORG-a to preprečilo. Seveda, da smo prišli do absurdne situacije, ko v prostorih Gospodarske zbornice zbornica, ki predstavlja največji del slovenskega gradbeništva, ne bi mogla predstaviti nekih svojih pogledov in stališč. Mi bomo skušali v nadaljevanju ta tehnični problem razrešiti zaradi tega, ker, kot rečeno, ocenjujemo, da vsebinsko zastopamo podobna stališča in seveda, da gre tukaj predvsem za neke prestižna razhajanja. Kakšna so ta stališča in zakaj smo se pa odločili na področju gradbene zakonodaje za korake, ki gredo v smeri radikalizacije naših stališč, pa bi predlagal, da Jože Renar, direktor naše zbornice, to podrobneje predstavi.